Sanja je človek preživeli, ki bo iskala multivitaminsko tabletko. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Zdravljeni, novi vlogi, kaj dogaja, ljudi, ki danes je pa čist drugačen vlog, kot ponavadi ste ga navajeni. Danes se pa igramo za Halloweena. Ker je pač spooky oktober, se bomo igrala zombije. Kar pomeni, en človek je živo bitje, drugi je zombi oziroma volkodlak. Sanja bo igrala, kot vidite, že zale na dolč, preživelega človeka, oboroženega, kot da je že minilo eno leto apokalipse in ona se je imela cajt oborožiti. Edina se je preživela, ker se ni dala cepiti. Malo heca. Sanja je človek preživeli, ki bo iskala tablete proti virusu. Scenarij je taki. Korona je pobila čisto vse na svetu. Svet je opustošen. Sanja je edini človek, ki je preživela koronavirus. Zato se je imela čas oborožiti. Živela je sama v samotnem gozdu. In išče antivirus oziroma antivirusne tablete, da ji bojo pomagale uživeti njene kolege. Tako bojo rešila človeštvo. Jaz sem pa zombi, jaz sem pa v bistvu volko, pol volkodlak, pol zombi, bežim po goši, laufam po goši, napadam Sanjo. Sanjina naloga je ubiti zombija oziroma volkodlaka in prid do tablet. Da gremo hitro skozi. Sanjin spawn plac, torej Sanja bo začela igrati na totemle placi. Torej tule, ko je odprto, tule Sanja začne igrati. Toto mesto bo pa straž volkodlak proti korona zdravilu. Se pa nahaja točno pod toto zastavico. Tako da Sanja ima nalogo priti do tote zastavice, vkrasti jo zombijo in se vrniti nazaj, tam ko je njeno bivališče. Jaz se pa lahko potikam vse posod, ker nimam ne pištole, nimam ne nič, prijem samo z rokavicami in te zagrabim. Zombi je vrat in gre na svoj plac. Ludeki moji, jaz vam že zdaj povem, da počutim se, kot da je res apokalipsa. Zares gre, za moje življenje gre. Oh my god. Oh shit, ne, nisem pričakovala, da me je pa tako strah, what the fuck. I'm like super nervous and super awkward. Če bi bilo to res, jaz bi bila prva mrtva. On ve, ki sem jaz, torej. Bi znal pridki tu vzadi po strani. Ne vem, ki je, stari. Pa še obleko se je tako, da ga ne moš fijet. Shit, that's creepy. Stano, Sanjo. Fuck me. Kako je to creepy? Zdaj bi se gledala, jaz lahko grem kar direkt. To je težko. Kaj tam je? Tam je vaza. No bo ki za meno izpustil, to je ful nevarno. Ok, tule bomo. Yes, yes. Ok, sem zdaj pa kako nazaj do baze prid. Oh my god. Shit. Oh shit, no. Ne. Kaj če se zdaj z enega grmovja dvigne? Spet sem nafukal. Tato. Ludeki, Sanji je uspelo zmagati prvi level koronavirusa. Zdaj pa še sedi drugi level. Sanji je bil prvi level zelo lahki, drugi level je pa težji. Drugi level sem pa jaz zombi z masko in z pištolo. Otežoval ji bom delo, tak da ona ne omogla kar tak do zdravila. Ampak to še ni vse. Sanja bo mogla zdaj priti do zdravila, ampak jaz in lahko zdravilo ukradem. Oh.
Če slučajno jaz Sanjo ubijem, ima 10 sekund časa, da se ozdravi nazaj, oziroma se uživi nazaj, respawna. Ona steli zombija mene, 10 sekund, da se ozdravim nazaj. Torej bo hitro, hitro, hitro bo moglo potekati, da bo Sanja prišla do zdravila ali pa jaz. Če ti vkradeš zdravilo, te moram jaz ulovit. Ja, pa me ubit. Zdravilo je zopet na istem mestu kot prej. Te pa gremo, zdaj je dosti bolj creepy, ko ima on tu in puško, pač mislim pištolico, tak da. Moram reči, da naenkrat nisem več tako samozavestna, ne? Zdaj jaz točno vem, po kateri poti moram iti, ne? Ampak zdaj, ko bom pa mogla iti malo bolj noter v gošo, sem pa zgubila. Da moram tu pregovoriti. To je moj konec, ljudje. Fertik je za naš, za človeštvo. Zombiji bojo zmagali. Au, hit! Au, au! Ok, 10 sekund, šte do 10. Jaz grem do zdravila. Zombi se prebija do zdravila. Ok, še 3, 2, 1, fuck, gremo. Strela sem. Shit! Oh, to pa je stoč. Če me dole trpi, bom karval. Fuck. Tam je zdravilo. Trofo z njo. Mojo je zdravilo. Mojo. Gremo v gošo. Gremo se skrič. Ok, ljudek, zdaj pa situacija resna, ne? Ker nam je Kiki oziroma zombi nam je vzel zdravilo. Ne? Tak zdaj moramo pa njega dobiti. Ne, pa mora zajebal, ker on točno ve, da se nas ljudi kako. Ok, če ga mi zdaj trofimo, imam potem 10 sekund, ko on mora biti pri njej. Hit! Ubil sem jo, zdaj pa grem. 10 sekund ima cajta. Fuck, ful težko bo dobiti to zdravilo preko njega. Kaj ima kar dober. Ok, 10 sekund. 10 sekund ima spet, da se uživi. Zdravilo je od zombija. Človeštvo bo propadlo. Shit. Evo ga. Aha, tu je zdaj. Ok, antidot sem mogel spustiti. Mi me zdravilo. Ne, ne, ker me ne smeš tako napravljati. Ne, ti leti, leti. Antidot je tu. Ne, ne. Fuck me. Ja, ne. Zmagala. Fertik. Ampak okej. Fuck me. Veš da me bila? Happy Halloween. Premagala zombije. Najdla je zdravilo. In rešila je človeštvo. Ko si več tablet pojedla? Ja, več se sem jo sipa. Ok, zdaj bom pišen, da bi zastrupila človeštvo, ne zmagala, zazdravila človeštvo. Pa kaj še kar žera tablete, mislim, da v glavnem lajka toti video, če vam bilo všeč. To je to za današnji vlog. Upam, da ste uživali, ljudeki. Vas je bilo kaj strah? Če ti je bil vlog všeč, obvezno lajkaj, komentiraj.
naroči se na naš kanal in stisni zravno tule spodaj zvonček, je zravno subscribe, zravno naroči se knofeka, ker ko to stisneš, boš naslednjič takoj obveščen, ko naložimo video in nov še, če rabo srča Kiki Family, tak da ti bo sam telefon javo, vse samo javi, če stisneš subscribe. Naroči se, vidimo se krk malo, do takrat pa, spooky oktober, adio. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over.